izstava Staša Kleindiensta je posledica tega, ker je lani dobil nagrado OHO in nagrajena slika Skrivnosti gosta je tudi predstavljena na tej razstavi. Celotna razstava pa je v bistvu posvečena zadnjim letom njegovega dela, kjer se ukvarja bolj ali manj izključno z medijem slikarstva. Razstavljena dela so od leta 2013, to je to delo Za nami, ki je eno izmed prvih del, ki ga je naredil v mediju slike in potem vse do 2015. Zdaj, na sami razstavi je predstavljeno so predstavljena dela slikarska dela, se pravi večjih formatov, ki nastajajo v zadnjih letih in vsa so tudi umeščena lepo v neke pokrajine in vidi se tudi pri tem razvoj njegovega dela, razvoj njegovega slikarstva, kjer od nekih pokrajin, ki so bolj fantastične, se pravi domišljijske pokrajine, potem počasi tu in tam že vstopajo neki realistični momenti. Same dela formalno so seveda, kot se vidi, jasno realistična, so dela lahko postavimo v neko linijo kritičnega realizma, ki sega že recimo od flamske renesanse, nizozemske renesanse dalje, lahko jih so postavim v neko tradicijo Petra Bruegla, pa tudi Boša na eni strani s temi fantastičnimi podobami, pa vse do neke jugoslovanskega predvojnega kritičnega realizma, kjer se, s čimer seveda mislimo od Franceta Miheliča do Hege Dušiča v jugoslovanskem kontekstu, kjer v bistvu govorimo seveda tudi v neki tradiciji naivne umetnosti, kjer, ampak ne naivne v smislu tega, da gre za umetnika, ki je naivec, ampak v smislu, v vsebinskem smislu, kot recimo je dejansko to bil Hege Dušič in ta tradicija njegove šole. Njegove slike v bistvu predstavljajo neke reakcije na družbeno dogajanje. Od samega gledalca pričakuje zelo angažiran pogled, saj v resnici na vseh delih vidimo večplastnost. Večplastne so tako v nekem formalnem smislu, torej likovnem smislu, kot tudi na vsebinski ravni. Vsebinsko na praktično vseh slikah najdemo različne prizore, več sporednih različnih dogajanj, kot tudi različne časovne komponente. In same slike pravzaprav kažejo nek širši pogled, nek razširjen pogled na družbo, ki je tako iz formalnega vidika zaznamovan, da so slike navadno pozicionirane od zgoraj na vzdol, se pravi, gledalec je tisti, ki gleda od zgoraj, vidi neko širšo perspektivo, omogočajo pogled v pokrajino, mesto, širše dogajanje, kot tudi na drugi strani ta širši pogled, ki ga razstava predstavlja, v bistvu pomeni
nek širši pogled v družbo, se pravi od nekega mikrodogajanja, ki ga zaznamujejo različni pogledi v intimo, pogledi v okna, dnevne sobe, domačo okolje, od družbenega dogajanja v javnih prostorih. Se pravi, slike se poigravajo tudi z vprašanji zasebno javno, družbeno privatno, vprašanje oblasti, vprašanje avtoritete, nekega privatnega, zasebnega. Hkrati pa seveda vzpostavljajo tudi vprašanja, kot so recimo, dokje sega naša svoboda, dokje segajo naše meje in kaj je tisto, kar v bistvu lahko neka avtoritarna gesta naredi v naših življenjih. Recimo, to je lahko hkrati gesta slikarja, se pravi na neki formalni ravni, ki pač tisti, ki okvirja sliko, kot gesta oblasti same in njenih ideoloških aparatov, recimo največkrat tukaj predstavljenimi z nekimi represivnimi aparati države, kot je vojska, policija. Vse to pa seveda ima tukaj zelo neko tudi ljubko ali pa formo, saj recimo velikrat so te stvari poudarjene z nekimi elementi, ki jih morda ne pričakujemo. Na slikah vidimo tako torej v bistvu predstavnike oblasti, predstavnike represije, ki nosijo maske, podobne nekim Disneyjevim junakom, z velikimi očmi, so zelo simpatične, prijazne, a hkrati njihovo dogajanje kaže na to, da so, se pravi, njihovo pravo naravo. To tudi v bistvu nekako nakazuje na več Staševih delih ta fašizem z nasmehom, s prijaznim obrazom, ki se nam zgodi, ne da bi v bistvu sploh vedeli, kaj se nam dogaja, če nismo na to pozorni. V bistvu jaz v slikarstvu vstopam z neke zunanje pozicije. Se pravi, da bi rekel, v slikarstvu ni za mene najpomembnejše to, da se ukvarjam z samim vprašanjem slikarstva, kaj to je, se pravi, pa ne vem, pa že se ukvarjam z vprašanjem formata, plasti in tako naprej. Ne. Zato, ker pač pred slikarstvom ne, sem se več let bolj intenzivno posvečal kritični teoriji, se pravi teoriji o novih oblikah kolonializma, biopolitiki, ekropolitiki in tako naprej. Ne. In v bistvu s to podlaho sem nekako stopil nazaj v slikarstvo. Ne. Zdaj, ta pogled od zgoraj, ki je pač prisoten na večini slik na tej razstavi, ne, je nekako bi ga formalistično povezval z pogledi Bruegla, ne, ampak v bistvu jaz sem do tega pogleda prišel predvsem zaradi tega, ker problematike, s katerimi se ukvarjam, so kompleksne, ne, in skozi posamične prizore v slikarstvu se nekako nisem mogel iti globje v te problematike in zaradi tega sem jih probal postavljati na nek način, da lih to, da se pač več različnih stvari dogaja na enem platnu, v enem ambientu in na nek način potem skupaj izrisujejo to sliko teh problematik. Ne. Jaz mislim, da je pogled lahko bi rekel nekega vsevednega gledalca, ne? Kjer pač živimo v svetu, kjer nekih, bi rekel,
nekih prikritih stvari več niso vse odkrite, vse so nam jasne, ne? In ampak je na nas kot gledalcih ali pa kot bi rekel, če bi gledal širše kot neki civilni družbi, ne? Je na nas, da potem na te stvari odreagiramo. Ne? Pomeni so različni, ne, par pač tisti sliki brez naslova, strikotniki, je pač, sem se ukvarjal z vprašanjem neko abstraktno formo, ki ni pač bila zamišljena zgolj kot neka slikarska abstraktna forma, ampak kot forma, kot bi rekel, odsev religije, rečemo, ali pa nekega, bi rekel, kompleksnega političnega sistema, ki je pač zabstrahiran, ne, ki pač ga nismo sposobni nekako celotnega zaobjet, ne. Sem poizkušal ta, bi rekel, to abstrakcijo povezati z nekim čistem narativnim, pripovedniškim, podeželskim slikarstvom. Pač to vprašanje med neko to, bi rekel, neko trenje, ki se zgodi med nanašvajanjem abstraktnih form in čist nekih bi rekel, teh pripovedniških, figuralnih form, mislim, me zelo zanima, ne, in, ampak se ga poizkušam na različnih slikah lotevati na različne načine, ne. Naprimer, pri sliki Alien Invaders so te žarki, ne, so nekako učinkujejo čist na ta način, da povezujejo to različne elemente neke zgodbe med seboj. Ne, tako da v bistvu je spet čez nek drugačen pristop k temu, kako neke te elemente uporabim v sliki. Music.